ja, tole je bil pa Stefanijo z novim komadom. In glej ga zlomka, Stefanijo je v mojem studiu. Dobro jutro. Dobro jutro. Ej, kako si? Super, tako malo težko se mi je zjutraj zbuditi, ampak zate pa za Radio Fantasy itak, da ni problema. Lej, zdaj si vstal kot Feniks. Ja, točno, ja, vidiš. Tudi zjutraj. Vstaneš tako kot Feniks, veš, narediš pozdrav soncu. Prav res, danes je bilo tako, ja. Prav neki dobra volja me je prijela, tako da sem ful vesel prišel v studio. Po mojem lik zaradi tega, ker sem vedel, da grem na Fantasy, in prav tako, kot si rekla, ja, prav... Si naredil. Sem se raztegnil, ka Feniks v bistvu, ja, tako da... Pa še malo gorile zraven ja, po to. Ja, gorile pa nujno. Stefanijo, ti si imel pa zdaj naporen vikend. Vikend, ja, ker si imel pa v Mariboru. V Mariboru, v klubu KGB sem imel premiero moje trilogije z naslovom Feniks. Predstavil sem 3 komade. Istoimenska Feniks, Hey Mr. President pa Harmony. Kaj smo ga glih slišali? Ja, tako dosti različni so si med sabo. En je tako malo bolj funky pop, en je bolj reggae dubstep, en je pa tako bolj dancey, ne? V glavnem pa se pa vse gre o tem, kako sem premagal raka in ta zgodba, kako je rak dejansko zaznamoval moje življenje v zadnjih 10 letih. Glih to ti hočem reči, glede na to, da se veš, jaz te poznam še iz skupine Game Over, ne? Ampak, a veš, da takrat nisem vedela niti, mislim, tudi kasneje potem, da si bil v bistvu zbolel za rakom, da si bil poročen. Ja. A veš, to so bile take stvari, ki mi smo videli sam tebe kot boy band. Ja. In to je bilo to, vsi smo te oboževali. In te stvari so šle nekako, veš, mimo nas. Ne? In zdaj si prišel v bistvu s tem trilogijo, z videospoti, s komadi, kjer opevaš v bistvu svoje zgodbe. Ampak ena stvar, zdaj, ko si dal to ven iz sebe, te kaj lažje? Ja, ful mi je lažje. V bistvu sem to kar dost cajta premleval v sebi, a bi sploh to izdal ali ne bi kaj dost. Tako, no, žalostna zgodba dejansko z srečnim koncem, pa v bistvu je to, nočem se smiliti nobenemu, zaradi tega hočem dejansko ljudi vzpodbuditi, zmotivirati, tako, kot sem se sam takrat. V bistvu je ful pomemben ta mindset, ki ga imaš. Takrat sem bil tako, ko sem zvedel, ko so povedali diagnozo, sem bil 2 dni čist na tleh. Potem sem pa tretji dan sem pa rekel it's now or never, sem se dvignil, bil sem najbolj pozitiven v lifeu, kar sem bil do zdaj pa pol. Tako da bi rad sporočil ljudem, ja, da če so v podobni situaciji ali pa v nekem breznu življenja, na nekem dnu, da se lahko v momentu dvignejo kot Feniks iz pepela, samo če spremenijo že s tem svoje mišljenje, razmišljanje in da preklopijo, ne vem, iz strahu, sramu, ne vem, teh nekih nizkih vibracij na visoke vibracije, se pravi svetloba, ljubezen, pozitiva. Radio Fantasy, same dobre vibracije tudi, ne? Vse je povezan, vse to je povezano. To je to, ja. A poslušava zdaj tvojega Feniksa, da vidim, koliko si se ti dan zjutraj vstal. Dajmo. Evo, Stefanijo in njegov nov Feniks. To je bil Stefanijo s svojim Feniksom. Stefanijo, dobro jutro. Dobro jutro. Tale Feniks, dan si rekel, da si vstal kot Feniks. Ja. Tvoja trilogija je zdaj za tabo. Rekel si, da v bistvu to je zgodba tvojega življenja oziroma zadnjih koliko let? Zadnjih 10 let recimo, ki so ful zaznamovale v bistvu moje življenje. V bistvu sem po eni strani hvaležen, da se mi je vse to zgodilo, ker so se mi od takrat naprej začele ful stvari poklapljati in življenje je šlo bolj na pozitivo. Načela so se spremenila, prioritete, tako da sem dejansko kar hvaležen za to izkušnjo. Bila je težka izkušnja zelo. Ampak pisanje pesmi očitno pomaga. Inspiracija mi je dal absolutno veliko za te komade, plus še za neke ljubezenske, neke tako, kot so. Tako da ja, pač bila je težka experience, ampak zdaj pač gremo naprej, dvigamo se kot Feniks. In ko si rekel, dvigamo se kot Feniks, gremo naprej, ja. Kako kaže kaj zdaj s koncerti? Zdaj, trilogija je bila za tabo, ki si jo imel v Mariboru, premierno predstavil 3 komade, 3 videospote in zdaj verjetno gostovanja po radijih in tudi neki koncerti, ne? Ja, zdaj se je kar začela, veš, tako so začeli kar klicati, komadi mi je všeč, tako da dogaja na polno. Zdaj,
tukaj okoli imam koncerte. Murska Sobota sem videla. 26.9. sem v Murski Soboti, pol 24.10. sem na gradu Vurberg, pa še se bo nabral verjetno. Kje točno lahko vidijo ljudje na social media, če me spremljajo. Tako da dogaja se napolno. No. Ja, plus tega, da so še tukaj game overi. Ja. Tako da si v bistvu na dveh frontah zdaj. V bistvu sem na dveh frontah, sta pa čisto različni fronti. Ja, veš, game over je pač game over, nostalgija, vsi poznajo komade. Tlej pa je en nov začetek, moj oseben, ki pač govorim o svoji zgodbi in bi rad pač delil to mojo zgodbo z ljudmi in jih motiviral, da naredijo isto, kot sem jaz takrat, da grejo v to frekvenco ljubezni, da se dvignejo, ker ljubezen, svetloba, pozitiva vedno premaga zlo, tako da to je to. Ok, in zdaj, če rečeva, da je tvoje življenje film, kater žanr bi bil? Ker imamo danes recimo filmski dan na Radio Fantasy. Vsi možni žanri bi bili noter. Komedija, tragedija, drama. Bi bil tudi v bistvu trilogija, tako kot Gospodar prstov. Pa recimo, da bi kar bilo, ja. Še več v bistvu, 3 trilogije bi bile. Ja, načlej, zdaj komade si napisal, spote si posnel, zdaj pa pričakujem, da bo še kakšna autobiografija, vseeno mogoče v obliki knjige ali pa celo film. Ti, a veš, da se lih o tem pogovarjamo z mojo menedžerko in tako naprej, da je ta moja življenjska zgodba dejansko zelo zanimiva. Ne samo to, še vse ostale stvari od nekih. Mogoče kdaj to v kinu? A ja, to. A veš kaj, ponovadi tako, da je najprej knjiga uspešnica, potem pa tako, kot ne vem, Harry Potter ali pa nekaj. Razumem. Ja, načlej, od Feniksa do Stefanija, od Stefanija do Feniksa, se veš, čas nama je zbežal. Ni panike. Hvala, ker si prišel, oblečen seveda tudi v roza, v moje barve, pa upam, da prideš spet kmalke s kakim novim materialom. Ja, dejansko mi je bilo v čast, ful sem vesel, da sem prišel na Radio Fantasy, čas vedno s tabo ful hitro mine. Mi je pa ful všeč, da sva danes tako vsaj malo usklajena. Meči, ja. Usklajena, meči. Jaz sem v bistvu tako, jaz sem zgori roza, ti si pa spodaj. Jaz nimam roza. V spodaj misli moje copatke, da ne bo si zdaj kjer predstavljal kaj drugega. Ja, to ja. Brez pokvarjenih misli. Tako, ampak se veš, včasih so pa tudi dobrodošle. No, ja. Stefanijo, torej Murska Sobota, grad Vurberg, zaenkrat vse se pravi nadaljne informacije tudi na tvojem socialu. Na mojih socialsih vse dobite, tako da spremljite me. Je to za ta dan? Ja. No, za kaj več pa že treba doplačati. Stefanijo, hvala, ker si se oglasil in seveda se vidva spet kmalu. Uživi, fajn bodi, čau.